Sloveniji kot najavljeno, današnja izjava o aktualnih informacijah v zvezi s pojavom koronavirusa v Sloveniji. Najprej pristojni minister za zdravje, izvolite. Hvala lepa, lepo pozdravljeni, dobar dan. Zdaj najprej nekaj ključnih informacij v zvezi z pacientom, ki je imel včeraj pozitiven vzorec. Danes se zbirajo te informacije. Ugotavljamo, da je bilo kontaktov kar veliko, tako da bo gospa Pernat iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje potem zelo podrobno vam podala tudi informacije, ki smo jih do sedaj zbrali. Lahko vam tudi povem, da smo ravno kar dobili informacijo o še enem pozitivnem vzorcu. Gre za osebo, ki je bila v stiku z okuženo osebo. Kaj več trenutno ne vemo, lahko vam pa potrdimo drugi primer, torej pozitivnega vzorca. Vsi postopki tečejo, stroka je na delu, tako da scenariji, ki so bili pripravljeni za ta primer, trenutno tečejo, podatki se zbirajo, vzorci oziroma brisi so bili določenim osebam že odzeti, tako da bomo danes tokom dneva oziroma popovdan imeli tudi rezultate vzorcev tistih oseb, ki so bile z okuženim pacientom v stiku. Kaj več vam bo pa povedala gospa Nina Pernat o podatkih, ki smo jih uspeli zbrati od včeraj zvečer. Hvala. Dobar dan želim. Torej, Nacionalni inštitut od včeraj po prejemu podatka o prvi pozitivni osebi pri nas izvaja epidemiološko preiskavo z rezultati, katere vam sedaj seznanjamo. Torej, gospod je priletel na letališče Marko Polo v Benetkah 29. februarja ob 16.25 z letom ATR 938. Takrat je že imel neke bolezenske znake, ki pa jih je pripisal nedavni poškodbi v Maroku. Vse slovenske državljane, ki so bili na tem letu, torej ATR 938, pozivamo, da opazujejo svoje zdravstveno stanje in v primeru vročine, kašlja, težav z dihanjem po telefonu pokličejo svojega izbranega zdravnika. Nadalje je gospod iz Benetk v Ljubljano prišel s prevoznikom GoOpti skupaj s potniki in voznikom. Vsi, ki so bili v vozilu, se bodo pogovorili z epidemiologom in bodo glede na presojeno tveganje dobili potrebna navodila. Nato je gospod 29. februarja ob 20. uri zaradi poškodbe obiskal urgenco, kjer so ga obravnavali in napotili v domačo oskrbo. Urgenco je zapustil približno ob 21.30. Ko je bil na urgenci, se je sicer slabo počutil, vendar je to pripisal poškodbi. Zato prosimo vse, torej bolnike in njihove spremljevalce, ki so bili 29. februarja med 20. uro in 21.30 na ljubljanski urgenci, da pokličejo na telefonsko številko 031 619 118. Vsem, ki so bili na urgenci v tem času, bomo svetovali glede nadaljnjih ukrepov in sicer bodo prejeli napotek, da opazujejo svoje zdravstveno stanje in spet v primeru vročine, kašlja ali težav z dihanjem po telefonu pokličejo svojega osebnega zdravnika. Poudariti želim, da je za prenos bolezni potreben tesnejši stik z bolnikom, zato je verjetnost, da bi se okužili bolniki in njihovi spremljevalci na urgenci, zelo majhna. Podobno velja tudi na sopotnike na letalu. Tako kot za vse ostale, velja tudi za vse, ki so bili med 29.2. in med 20. in 21.30 na urgenci, da oduzem brisov ni smiseln, dokler so zdravi. To pomeni, dokler nimajo bolezenskih znakov kot kašelj, vročina, oteženo dihanje in drugih znakih okužbe dihal. Vkolikor pa se ti znaki pojavijo,
pokličejo osebnega zdravnika, ki bo seveda potem presodil njihovo zdravstveno stanje in pa ukrepal po protokolu. Hvala. Naprej prosim državno sekretarko na ministrstvu za zdravje, gospo Simono Boranšek-Repar. Izvolite, se opravičujem. Hvala. Kot je znano, smo dobili prvi in drugi primer, kar pravzaprav ni nenavadno in je bilo pričakovano. Vsi ukrepi, ki so bili včeraj popoldan izvedeni, so tekli skladu s protokoli, ki so bili v ta namen pripravljeni. Bolnik je sicer proti navodilom, ki smo jih objavljali, vstopil v zdravstveno ustanovo brez predhodnega klica, vendar je od tukaj naprej postopek tekel skladno z strokovnimi in organizacijskimi navodili. V bolnišnico je bil prepeljan z reševalnim vozilom in tam tudi testiran. Na tem mestu bi se zahvalila vsem zdravstvenim delavcem, ki so v tem postopku in sodelavcem seveda, ki so v tem postopku sodelovali in brezhibno izvedli ta postopek. Verjetno jih bo v prihodnosti takšnih še veliko. Naj povem, da smo skladno z vsemi vsem dosedanjem delom pravzaprav uskladili vsa nadaljna dela in postopke, tako da bodo naslednji kontakti in primeri obravnavani tako, kot smo to predvideli. Vse delo skupin, ki delujejo tako na vladi kot na ministrstvu in skupine, ki so v ta namen bile ustanovljene, delajo naprej in imamo pripravljene vse protokole, po katerih bomo bolnike sprejemali v bolnišnico in jih zdravili na terenu. Tako da tudi včeraj so bili speljani ti postopki, ko ste slišali, epidemiološka služba opravlja svoje delo in s takim tempom bomo delali tudi naprej. Tako da še enkrat hvala vsem zdravstvenim delavcem in tako naprej. Hvala in ne nazadnje, predstojnica infekcijske klinike, dr. Tatjana Lejko-Zupan, izvolite. No, okužena oseba je bila včeraj zvečer sprejeta k nam na kliniko v sobo za izolacijo. Trenutno stanje je stabilno, zdravimo ga pa po medicinski doktrini, po kliničnih poteh. Sedaj smo zvedeli seveda tudi še informacijo, da je pozitiven še nekdo. Več o podatkov o tej osebi vam žal ne morem povedati, ker je podatek o pozitivnosti zelo svež in še nimamo vseh kliničnih podatkov. Tako da poudarila bi, da so zdravstveni delavci tisti, ki skrbijo za te bolnike, sedaj pod kar velikim stresom, da jih je treba pustiti, da delajo v miru, v skladu s stroko in brez panike. Da naj tudi tisti, ki se bojijo, da so okuženi, sledijo vsem navodilom. Tukaj ne gre za strašno velike urgence, da bi bilo potrebno v tisti sekundi masovno testiranje, kajti vse se da lepo urediti. Ni potrebno nobeno čakanje na mrazu, na dežju, ker bolnike naročamo na testiranje. Ustanovljene so vstopne točke za testiranje, tako da res bi prosila javnost za sodelovanje, ker ljudi na tak način se bomo pač izognili nepotrebnim stresom in zaskrbljenosti. O stanju okužene osebe vas bomo pa sproti obveščali. Hvala. Torej, točne številke kontaktov seveda še nimamo, ker kot ste videli, tudi pozivamo vse, ki so bili na krajih, da se še dodatno javijo. Protokol testiranja se pa seveda ne spreminja. Zanima me tudi, kako je zdaj z njegovimi družinskimi člani, ste jih že izolirali, kakorkoli. Hvala za vprašanje. Tako je, pacient je bil pregledan v enoti Vič Rudnik zdravstvenega doma Ljubljana. Pregledan je bil ne pri osebnem zdravniku, pri drugi zdravnici in skladno s protokolom napoten naprej.
Zdravnica seveda ne upravlja postopkov, pri katerih bi lahko prišlo do kakršnega koli prenosa okužbe. Vsi drugi zdravstveni delavci so bili zaščiteni, tako da do tesnejših stikov ni prišlo in v zdravstvenem domu so bili sprejeti že vsi ukrepi, ki so bili že včeraj, so pravzaprav vsi postopki potekali skladno s protokolom, se pravi s čiščenjem, razkuževanjem in prezračevanjem, tako kot je to po protokolu napisano, kaj je potrebno zdravstveni ustanovi narediti, če se tak pacient pojavi. Bila. Tako. Izvolite, TV Slovenija v drugo, potem bomo šli tudi na druge kolege. Izvolite. Zanima me ta drug primer, ali to je kakšen sorodnik, družinski član, že kaj več lahko poveste o tej okuženi osebi. In pa še koliko brisov v povezavi s tem prvim čakate na rezultate, oziroma še niso potrjeni, da so negativni. Več kot sem vam povedala, vam žal ne moram povedati, ker so te podatke še skupaj zbiramo. Vem samo to, da ni družinski član. Vse ostalo pa ob naslednji priliki. Tudi to ne vem natančno, koliko testov čaka, nekaj je bilo pobranih in čakamo rezultate v toku dopoldneva. Nekako težko razumemo, koliko podatkov naj bi bilo, verjetno vsaj tisti na letalu, na urgenci, poročilo urgentnih služb objavljajo tedensko, pa tisti v kombiju, tudi čez palec ni nobene številke, koliko kontaktov, pa mogoče vprašanje o reakcijskem času jemanja brisov, menda naj bi trajalo kar dolgo, preden zdravnik sploh dobi epidemiologa, ki ga potem usmerja naprej na eno od vstopnih točk. Takšne informacije smo dobili danes. Glede organizacije morda najprej to. Kadar gre za bolnika, ki je ogrožen, postopek poteka po drugem načrtu kot samo za testiranje. Govorimo namreč lahko o lažje prizadeti osebi ali težje. Kadar gre za osebo, ki težko diha, postopek poteka enako kot pri sicer bolnih ljudeh, kjer je potreba reševalno vozilo poklicati in pacienta poslati v bolnišnico. Tako potem bris vzamejo tudi v bolnišnici. Ostale osebe naročamo na brise, to veste, da poteka tako, da pacijent ne čaka pred kliniko ali kjerkoli druge oziroma na vstopnih točkah. Povsod po Sloveniji smo dogovorjeni, da zdravnik, ki obravnava takega pacijenta, pokliče vstopno točko in potem iz vstopne točke kontaktirajo. Kar se števila kontaktov tiče, morate vedeti, da so že včeraj zvečer stekli vsi pogovori in iskanje. Verjetno se bojo taki kontakti še najdli, ampak morda bi bilo treba poudariti to, kar so epidemiologi poudarili. Vsak kontakt ni rizičen. Govorimo o tesnih kontaktih, ki so bolj rizični in tisti tudi je bolj verjetno, da lahko zbolijo. Sigurno ne bojo vsi zboleli in dobili bojo vsi navodila, kdaj in kako je treba reagirati, na kakšen način in kdo bo testiran in kdo ne. Če pa me dopolnite. Imamo še vprašanje STA-ja? Samo glede reakcijskega časa. Ne. Zelo pomembno je, da tudi testiranje poteka v varnih okoliščinah. Kajti večina ljudi, ki pride na testiranje, ni pozitivnih. In če bi mi hiteli in ne bi upoštevali varnostnih ukrepov, bi se lahko le testirali okužili. Zato mislim, da ni nobene potrebe po hitenju in iskanju nekih bližnjic, ker ti res se trudimo, da te postopke izvajamo varno. Urška Šestan, Pop TV. Mene pa zanima, sta okuženi osebi v tem umestnem času hodili v službo, ste imeli tudi v službi mogoče kakšne kontakte? Torej, oseba, ki je hospitalizirana na infekcijski kliniki po dosedaj znanih podatkov, ni hodila v službo, za drugo osebo vam ta trenutek podatkov še ne morem dati, ker sem ravno tako o pozitivnosti izvedela pravkar. Tjaša Dogolin, Pop TV. Eno informacijo smo dobili, da naj bi bila tudi soproga tega obolelega, da naj bi delala v eni od osnovnih šol. Imate mogoče to informacijo, lahko kaj potrdite? Je bila in če drži seveda, če je bila v tem času v šoli? Drži, soproga dela v eni izmed osnovnih šol, vendar je bila ves čas do sedaj zdrava, brez kakršnih koli kliničnih znakov okužbe zgornjih dihal.
Kdo je zdaj vse v samoizolaciji od teh, ki so bili v stiku s tem bolnikom? Imate pač kakšne informacije o tem? Pa še zanima me, včeraj so prišli trije kontejnerji pred infekcijsko kliniko. Ali boste v vseh teh kontejnerjih izvajali jemanje brisov in koliko jih lahko potencialno na dan izvedete tam? Glede kontejnerjev pred infekcijsko kliniko vam moram povedati, da so te kontejnerje tukaj, zato če bodo se razmere poslabšale, ker veste, da klinika je prostorsko omejena. Vsekakor smo tudi kadrovsko omejeni in skušamo vse aktivnosti združiti. Ta hip bo ta kontejner uporabljal zdravstveni dom Ljubljana oziroma službe nujne medicinske pomoči, dokaj se ne vzpostavi prava kontaktna točka na zdravstvenem domu. Uporabljal ga bo tudi epidemiolog, da bo, če bodo indikacije za testiranje, da se bo testiranje izvedlo takoj na licu mesta. Uporabljali ga bomo tudi za pripravo zdravstvenih delavcev na testiranje. Je pa pravzaprav že naročena kontejnerska enota, ki bo pa tako neka taka mini izolacijska bolnišnica, v kateri bo lahko tudi kar nekaj ljudi počakalo, če bodo imeli klinične znake, simptome in bodo predstavljali tveganje do testiranja oziroma če bodo zboleli. Torej v samoizolaciji je ta trenutek najožji kontakt, torej gospoda, ki je hospitaliziran, ostalo se pa potekajo dogovori po presoji z epidemiologom ravno v tem trenutku, ko smo mi tukaj. Gašper Lube, Al Jazeera. Zanima me, rekli ste, stanje je stabilno, se pravi, lahko malo več poveste, je se pravi življenjsko ogrožen pacient, ni? Če govorimo o stabilnem stanju, to definitivno ne pomeni, da je življenjsko ogrožen. Vsekakor nas pa zavezuje tudi zakon o varovanju osebnih podatkov, tako da kakšne bistveno dodatnih informacij vam pa držav ta hip ne morem dati. Oseba se dobro počuti in ta hip je na navadnem oddelku. Zanima me, če je ta zdravnica, ki je sprejela tega pacienta v zdravstvenem domu v izolaciji oziroma doma ali dela naprej? Danes je ta zdravnica ostala doma. A so bili ukrepi torej v zdravstvenih domovih, mislim, jih boste kaj povečali glede na to, kar se je zgodilo, kaj spremenili, kakšno zadevo? Ukrepi, ki jih upravlja trenutno zdravstveni dom Ljubljana, so izjemno učinkoviti. Na vsakem vhodu sta dva zdravstvena delavca, visoko usposobljena, ki vse pacijenta vprašajo po zdravstvenem stanju, po simptomih, se pravi kašlju, povišeni temperaturi in v primeru takih simptomov bolniku nadenejo masko. Prav tako so osebe zaščitene, tako da ta trenutek več ukrepov, kot so jih že izvedli, mislim, da ne morejo in da pacijenti, ki vstopajo v zdravstvene ustanove, po takim načinom so absolutno varni. Koliko časa bo pa doma sam še tu zdravnica? Danes je ostala doma, potem naslednje dni se bomo pogovorili. Kot rečeno, je bila zdravnica zaščitena. Dnevnik čaka na naslednje vprašanje. Preprečujem, da bo možno vsem kolegom. Klemen Košak, Dnevnik, moje vprašanje ni vezano na ta konkreten primer, ampak vse več držav nekako omejuje izvoz zdravila ali pa sestavin za zdravila. A se že kaj pogovarjate, razmišljate o tem, da bi to mogoče lahko pomenilo problem za Slovenijo? Ta trenutek oskrba z zdravili ali medicinskimi pripomočki, razen seveda zaščitnih sredstev, ki so težava v vsem svetu, ni problemov pri oskrbi. Smo pa na zadnjem vrhu ministrov razpravljali tudi o tem, se je nas je pravzaprav ta situacija koronavirusa pahnila v situacijo, da je vsa Evropa zelo ranljiva, se je večina proizvodnje izven Evropske unije in v takih primerih, ko je motena proizvodnja v nekih azijskih državah ali izven Evropske unije, seveda vpliva lahko na oskrbo z
zdravili. Odhajam pa ravno kar na nov krizni vrh v Bruslj, ker se bomo zdravstveni ministri sestali ravno na temo koronavirusa, kjer bom dobil tudi več informacij o nadaljnih ukrepih. Je pa tudi na zadnjem svetu ministrov prišla pobuda strani drugih ministrov, da bi se del proizvodnje zopet preselil nazaj v Evropsko unijo in s tem zagotovil stabilno oskrbo za zdravili. Še to, ali lahko potrdite, da je do okužbe res prišlo v Maroku, včeraj je bila nekako taka informacija, zdaj kakorkoli drugače, in še kje se je ta oseba gibala med tistim časom, ko ste rekli, da je bil na urgenci, pa je potem tudi kasneje čez nekaj dišel do tega zdravnika, torej tisti vmesni čas, ali je bil tudi na kakšnih javnih dogodkih oziroma ali ste iskali tudi kontakte še druge? Žal, kje je prišlo do okužbe, ne moremo vedeti. Oseba je pripotovala v Maroko čez Italijo, vendar to ni pomemben podatek, ker bi se lahko okužila kjerkoli na tej poti. Oseba se po prihodu v Slovenijo ni gibala okoli, ampak je bila doma. Zadnje vprašanje, izvolite. Dejali ste, da soproga dela v eni od osnovnih šol, zanima me, če ste kontaktirali šolo, če gre za šolo, ki jo navajajo mediji, smo zadevo preverili, ravnateljica eno uro nazaj o tem ni vedela nič. Ta trenutek, kot smo povedali, je gospa zdrava, čakamo na rezultat brisa in se bomo odločili v nadaljnjih ukrepih. Vsi, ki morajo biti, bodo v tem obveščeni, skladno z navodili epidemiologa, ampak vendar ne moramo počakati, kakšen bo rezultat testa. Gospa je zdrava. Hvala lepa, da enkrat se kakor ostajamo v komunikaciji, tako da v tej fazi zaključujemo novinarstvo. Hvala in še naprej. Hvala.